Jagodič se natanko po 50 letih ponovno vrača v Mestno galerijo. Leta 1975 je imel svojo prvo pregledno razstavo in glede na to, da po tem času ni imel več večje take predstavitve, smo se odločili, da jo po tolikih letih ne ponovimo, niti ne nadgradimo, ampak pripravimo pregledno razstavo, ki bo na nek način ponudila neko novo branje njegove umetnosti. Koncept razstave in same postavitve je zamišljen na način, da izpostavimo tisto, kar je najpomembnejše, da opozorimo na tisto, kar je največji doprinos Staneta Jagodiča k slovenski sodobni umetnosti. To je predvsem njegova družbeno angažirana umetnost, kritična umetnost, ki naslavlja javnost z ostrino puščice in se najbolj kaže v tistih delih njegovega ustvarjanja, ki je povezan z razširjenim poljem eksperimentalnih praks na področju združevanja fotografije, njenih izpeljank, potem grafike, od citotiskov do sprejgramov in risbe, ki sega od karikature do vizualne in konkretne poezije. Stane Jagodič je nenavadna figura, saj ko gre za področje fotografije, zlasti če postavimo vrhunce njegovega ustvarjanja v čas konca 1960-1970. V tistem času v Sloveniji seveda prevladuje dokumentarna, humanistična, socialno občutljiva fotografija, medtem ko je Stane Jagodič šel v smeri, s katerimi se vsaj pri nas takrat nihče ni ukvarjal. Gre za tako imenovano abstrahizirajočo fotografijo, ki je v svetovnem merilu dosti redek pojav, saj predstavlja neke vrste kontradikcijo in adjekto. Fotografija običajno se ne ukvarja z abstraktnimi fenomeni, kar je tudi dober pokazatelj, zakaj kot fotografski ustvarjalec ni bil omenjen v nobenih pregledih in ga šele v zadnjih letih ponovno odkrivamo tudi kot zelo relevantnega umetnika, ki je delal na področju fotografije. Glede na to, da smo želeli pokazati širino njegovega delovanja, smo v izbor uvrstili tudi nekatere njegove ključne objekte, asemblaže. En del je posvečen tudi njegovi performativni umetnosti, ki je bila do sedaj nekako zapostavljena ali manj izpostavljena. Stane Jagodič ima eno posebno kvaliteto in to je paradoksalno igranje z nasprotji in z dvojnostmi. Po eni strani uporablja zelo močne simbole, kot so na primer britvice, prstni odtisi, človeški možgani, po drugi strani pa daje hvalnico življenju in s tem kaže to, da ni le pesimističen, ampak tudi zelo optimističen umetnik.